Ja, olimpijske igre torej so sanje vseh mladih sveta, torej športniki, vsi želijo se biti na olimpijskih igrah in na svojih drugih olimpijskih igrah je nastopil tudi tekvondoist Ivan Trajković. Zasedel je odlično peto mesto, vendar s tistim grenkim priokusom, da je bila kolajna že skoraj njegovem žepu v tisti borbi za tretje mesto, vendar razpletlo se tako, da je Ivan v Slovensko Bistrico domov prinesel peto mesto na olimpijskih igrah v Tokiju. Torej, Ivan, čestitke, imeniten uspeh, kolajna se je v zadnjem trenutku izmuznila, vendar Pariz čaka na tebe. Ja, ostaja to malo grenko, vse se zavedam, da je peto mesto odličen uspeh in če bi bilo kdo drugi osvojil to peto mesto, bi mu rekel bravo, super, ampak malo je pa, ko si to ti pa veš, da je bilo zelo blizu, ostaja žalovanja malo, pa tak, ampak bo že minilo. Ja, zdaj najprej prvo počitek, pa sanacija vseh poškodb, potem pa počasi proti naslednjem olimpijskem ciklusu. Vem, da po tem uspehu si vsi želimo še več. Realnost pa je, da se je zelo težko kvalificirati v tekmovanju na olimpijske igre in jaz sem tu, da dam vse od sebe in da se potrudim maksimalno. Definitivno pa v tem trenutku zdaj ne morem obljubiti, da se bo to tudi zgodilo, ampak mislim, da s takim pristopom, s takim uspehom mi dobro kaže. Kako vam je s trenerjem, torej Juretom in Draganom uspelo, pa tudi z psihologinjo, pripraviti tako dobro formo? Na turnirju se delalo tako samozavestno, da smo vsi pričakovali, da boš lahko uspeli tudi zlato kolajno. Ja, dejansko na zadnjih treningih, čisto zadnji trening, ki sem jih oddelal začetek julija na sparingih, kjer so prišli drugi, sem res začutil, da se je ves ta trening, da se je to akumuliralo, da tudi roka je bila v redu, da je dovolj dobra, da lahko po tisti operaciji tekmujem na 100% in vedel sem, da sem odlično pripravljen, vedel sem, da smo taktično se odlično pripravili, tudi ne glede na to, da v tem letu sem zelo malo borbo delal, praktično nič na tekmovanjih, zaradi ravno zaradi te poškodbe in bom rekel, zraven tudi prišla zrelost in bom rekel, šel sem z realnimi cilji tja, pokazal sem, da sem sposoben osvojiti to želeno medaljo, ampak zdaj je malo zmanjkalo mogoče te športne sreče, o kateri vsi pravimo, tako da je pa definitivno lepa izkušnja, še posebej za naprej, mi bo dosti prinesla tudi, kako na vse ostale tekme z istim načinom pristopiti. Na svoji strani žreba si torej imel prvega in drugega nosilca, dotaknimo se tistega dvoboja torej za tretje mesto proti Korejcu, ko si na koncu verjetno še upal, da bodo sodniki dosodili tisto zadnjo točko 5-5 in nadaljevanje. Kaj si v tistem trenutku pravzaprav razmišljal in kaj te je doletelo? Ja, tudi že pred samim turnirjem sta bila Korejec in Rus izrazita favorita. Po vseh teh, bom rekel, v zadnjih petih letih, koliko je trajal ta olimpijski ciklus, sta bila tudi najbolj suverena, z veliko prednostjo, naskokom točk sta bila prvi in drugi. Tako da, če bi hotel, bi se me lahko izognil čim dlje, ampak pač ravno se bo tako, da sem se pomeril proti obema. Proti Rusu res nisem imel možnosti, je bil odlično pripravljen, je bil premočen za vse tisti dan. Proti Korejcu pa sem se res čisto zbral, pripravil maksimalno. Rekel, mogoče kakva napaka manj, mogoče, da bi kje se sodniki malo drugače odločili ali pa kaj takega, pa bi se borba lahko odvila v mojo korist, ampak to je realnost in nazaj ne moramo nič spremeniti, lahko pa za naprej. Si velik idol vsem tem mladim, ki so tukaj tudi z nama na tem pomenku in tako bo ostalo tudi naprej, zato bi te vprašal, kakšna je tista vzdušje v Tokiju, torej olimpijski vasi, napram tisti v Londonu, ko so bili gledalci? Bom rekel, v sami olimpijski vasi vzdušje se je čutilo, da je bilo napeto, ravno zaradi tega, ker smo se vsi bali, da ne bi kdo bil pozitiven na testiranju vsakodnevnem za COVID. Tako da ni bilo te sproščenosti, ki je bila mogoče, je pa načeloma bil, se je čutil ta olimpijski duh, pa tudi ta pripadnost, bom rekel, reprezentanci in državi, tam, ko smo se vsi športniki skupaj zbrali, smo šli na novinarsko konferenco, vsi sproščeni, vsi v pogovoru med sabo, vsi drugega spodbujamo, vsi si želimo najboljše za drugega in to je res nekaj, kar želim vsakemu športniku, da doživi.
Morda tole, kdo ti je od slovenskih športnikov v olimpijski vasi najprej čestital za ta imeniten dosežek? Ja, najprej mi je zagotovo čestitala moja ekipa, moram pa povedati, da je edini športnik, ki sem ga sploh srečal, ker sem tako hitro moral oditi, je bil pa Kristjan Čeh ravno. Tako da se poznamo tudi že odprej in vesel sem tudi njegovega 5. mesta, on ima pa tudi lepo prihodnost pred sabo. Še upamo torej na Klemna Prepeliča in na olimpijsko kolajno? Ja, definitivno. Jaz mislim, da pubeci imajo to v sebi, da s tako igro, s takim tem ekipnim duhom, ko premagujejo vse te zvezdnike na papiru, si definitivno zaslužijo kolajno in jaz sem prepričan, da bo Klemen prinesel prvo olimpijsko medaljo zraven paraolimpijskih od Franca Pintera, ki jih imamo v Slovensko Bistrico. Še v sprejemu danes tukaj, lep sprejem, torej teden dni po tvojem tekmovalnem duhu, torej tekmovalnem nastopu v Tokiju, večera dve o tem. Jaz sem zelo vesel, da se je toliko ljudi zbralo, lepo je vidjeti, da imam tako podporo doma in vedno je najlepši del potovanja, vedno, ko se vrneš domov. Lepo je videti svet in če sem se kaj naučil po vseh teh letih, ko sem potoval, je, da se ne za brezvez reče doma najlepše, da dosti bolj tudi ceniš to, kaj imamo doma, od našega načina življenja do čiste banalne zadeve, pitne vode iz pipe, ne. Vse te male stvari, najbolj pa seveda bližnji in prijatelji. Verjetno pa tudi zaradi teh mladih, ki so tule z nama, torej in mladih športnikov, ostajaš tudi do Pariza. Tako je, sam se počutim dobro, zavedam se, da je dosti dela pred mano, dosti še veliko večjega za mano in kljub temu, da tekmujem sam, tekmujem za sebe, hkrati tudi predstavljam svojo reprezentanco Slovenijo, klub in zvezo in upam, da bo motiviral tudi mlade športnike za kariero v športu oziroma za odločanje, da se ukvarjajo s tem.